Pozdravljeni, dobrodošli v Fishbox. Danes vam bomo predstavili, kako takle aquascape akvarij postavite v 2 urah. Ko ste si izbrali ustrezno mesto za vaš akvarij, ga postavite na podlago. Podlage morajo biti mehke, da izgledijo vse nepravilnosti površine. Saj le tako lahko zagotovite, da vam akvarij pri polnjenju z vodo ne poči. Ne ga pozabite dati v vaservago in lahko začnete z prvim korakom, kot je hardscape. Kaj je to hardscape? Hardscape je prvi korak postavitve aquascapea in vsebuje kamen, korenino, pesek in soil ali eno oziroma 2, 3 kombinacije od naštetega. Hardscapi so najbolj pomembni koraki aquascapea, saj če ga pravilno ne sestavimo, aquascape nikoli ne bo vizualno privlačen. No, pa začnimo. Najprej bomo nasuli soil in potem bomo na to začeli zlagati kamenje. Da vam je lažje, je dobro, da luč, katero boste vzeli zraven akvarija, že prej nastavite. Za odpiranje soila uporabimo škarice in ob strani odpremo. Ko smo soil odprli, jo primemo in približno polovico nasujemo v akvarij. Za ta hardscape sem izbral klasično postavitev z Dragonstoneom. Ker sem se odločil, da bo sprednji del peščen, bom soil razporedil na desno zadnjo stran. Za glajenje uporabljam Dennerle Double Scraper, ki je zelo uporaben tudi pri sajenju rastlin. Ko sem zadovoljen z izgledom hribčka, najprej postavim večji kamen, okoli katerega nato zlagam manjše kamne tako, da linija postavitve poteka od leve proti desni. Pazim, da je okoli kamnov dovolj prostora za zasaditev rastlin. Po potrebi kakšen kamen zamenjam ali malo popravim njegov položaj. Ko mi je postavitev všeč, omejim soil z kosom kartona, ki ga fiksiram, da se ne premika. Nasujem dekorativni pesek ter odstranim kamne, ki so fiksirali karton. Pesek zgladim in odstranim karton ter zbrišem brazde, ki so nastale pri odstranjevanju kartona. Uporabil sem preveč peska, zato ga nekaj odstranim in ponovno zravnam z Double Scraperjem. Dodam še manjše kose kamna za bolj naraven izgled. Pri končanem postavljanju hardscapea zasadim rastline. Pri zasajanju ni nobenega pravila, zato sem jaz najprej zasadil Micrantheum Monte Carlo. Uporabil sem rastlino v lončku, drugače pa raje delam z in vitro rastlinami. Posamezne vejice zasadim v soil s pinceto Precision Planter. Zasajene rastline vsake toliko poškropim z vodo, da se ne posušijo. Nato zasadim Micrantheum Umbrosum, ker zraste večja, je dobra za povezovanje in tvori lep prehod. Rotalo v liči zasadim za večji kamen. Meni je zelo všeč in ker zraste visoko, zakrije filter in omili ostre linije kamna. V prazne prostore med kamni sem zasadil še hidrokotile tripartita. Ker ima glavni kamen precej luknjic, sem se odločil v njih zasaditi mah. Uporabil sem Whipping Moss, da dobim izgled večjih plezal. Na drugi manjši kamen pa sem se odločil zasaditi bucephalandre. Nato namestim difuzor za CO2, stalni CO2 test in zunanji filter Scapers Flow. Zdaj v akvarij lahko nalijem vodo, da ne uničim postavitve, jo točim na papirnato brisačo. Na gladini so se med točenjem nabrale nečistoče in biofilmi soila, ki jih, ko vključimo zunanji filter Scapers Flow, ta lepo odstrani zaradi posebnega iztoka Lily Pipe. Zaradi oblike iztoka se naredi vrtinec, ki biofilmu sproti preprečuje nastanek. Iz akvarija odstranim vse, kar vanj več ne spada. Ehaj Multibox se pri delu res odlično obnese. Na koncu vključim še CO2. Naslednji dan namestim dozatorje za gnojila. In dokončno namestim razsvetljavo. Tako, naš aquascape je postavljen. Pridite si ga ogledati v živo. Obiščite našo spletno stran ali pa nas ujemite na Facebooku, vaš Fishbox.